materijala uporabljamo prvenstveno za osnovno šolanje pilotov, za začetniško šolanje. Ne? Greš pa lahko z njim tudi na kako ruto, tako sem ti prej povedal, tam približno 4 do 5 ur, odvisno zopet od kjerih model imaš, pa kak velike tanke ima, ker imamo tanke, ki so long range, pa normalne, standardne tanke, ampak tak med 4 in 5 ur lahko računaš s tem avionom, kar pa je pomeni, da ti komod priješ do Dubrovnika, ne? Brez tankanja. Kontrola reče, veš, da ne pozabiš, ker moraš dosti stvari potem ponavljati. Kontrolor mora se prepričati, da si ti njega razumel, ne? Zato se tiste najbolj pomembne stvari vedno ponovijo. Se bo slišal.